Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, gospe in gospodje, novinarje in novinarki v studiu TV Slovenija. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot nekatere druge evropske države, ki so bile pri soočanju z epidemijo novega koronavirusa uspešne, tudi Slovenija pripravlja načrt za izhod iz te krize. Temu bomo posvetili današnjo novinarsko konferenco. Kot sem omenil že včeraj, prek naših veleposlaništev pozorno spremljamo ukrepe drugih držav in njihove predloge, ki jih pripravlja Evropska komisija. Ta bo danes obravnavala smernice za pripravo izhodnih strategij držav članic. Podatki iz zadnjih dni v nekaterih državah članicah Unije kažejo, da se je število novih primerov in novih smrtnih primerov nekoliko zmanjšalo. Vzpodbudni so podatki iz Italije in Avstrije, da se število primerov in smrti zmanjšuje. Vendar, če pogledamo podatke za Evropsko unijo ali Evropski gospodarski prostor, ti še ne pričajo, da bi epidemija dosegla vrhunec. Kako naprej, kakšni so pravilni koraki, ko tehtamo med ukrepi zaščite javnega zdravstva in ukrepi postopnega sproščanja in zagona javnega življenja in gospodarstva. Znotraj Evropske unije je razprava usmerjena v preplet različnih sebi enakovrednih ukrepov, osredotočenosti na celovite strategije testiranja in nadzora, vključno s sledenjem stikov. Ukrepe skupnosti, vključno s fizičnim distanciranjem. Krepitev zdravstvenih sistemov in obveščanje javnosti in zdravstvene skupnosti. V času epidemije so nas najbolj prizadeli strogi ukrepi fizičnega distanciranja, ki so za družbo moteči, tako ekonomsko kot socialno, zato obstaja velik interes za opredelitev ustreznega pristopa k ublažitvi ukrepov. Kako naprej? Veseli nas, da se Evropska unija in njene članice vse aktivneje vključujejo v skupno reševanje izzivov, ki jih prinaša pandemija. Uspeh premagovanja izzivov, kjer je na preizkušnji evropska solidarnost, je bistvenega pomena za prihodnost Evropske unije. Slovenija je na strani solidarnosti in s tem na strani prihodnosti in uspešnosti Evropske unije. Evropska solidarnost je že bila ključna, ko je šlo za pomoč državljanom držav članic, ki so se znašli v tujini in za katere je bilo potrebno organizirati posebne lete in druge prevoze za vrnitev domov. Večji izziv je predstavljalo skupno blaženje socialno-ekonomskih posledic krize, a tudi ta razprava se po sprejemu 500 milijard evrov težkega svežnja nadaljuje. Finančni ministri bodo o nadaljnih ukrepih razpravljali jutri. Obrambni ministri NATO bodo danes o ukrepih zavezništva za zajezitev epidemije COVID-19 razpravljali prek audio-videokonference. Že danes pa se bodo prek videokonference sestali ministri za zdravje. Evropska unija je včeraj sprostila 2,7 milijarde evrov velik inštrument za neposredno pomoč zdravstvenemu sektorju, ki vključuje tudi sredstva za nabavo zaščitne opreme, ki bodo na voljo državam članicam. Ministri za zdravje bodo danes razpravljali o nadaljnih korakih pri premagovanju pandemije. Ob tem je pomembna tema, ki zanima Slovenijo, priprava izhodnih strategij in pristopov k sproščanju ukrepov. Razumljivo je, da je ob tem pomembna tudi koordinacija na evropski ravni, saj imajo ukrepi posamezne države lahko pomembne posledice na druge, na primer, kar zadeva prehajanje meje, transport, delovanje nekaterih gospodarskih in drugih panog in tako naprej. Veseli me, da sta današnja gosta novinarske konference minister za zdravje Tomaž Gantar in predstojnik Inštituta za mikrobiologijo in imunologijo Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani, dr. Miroslav Petrovec. S pomočjo tako politike oziroma vlade, kot tudi stroke, se bomo tako seznanili z aktualnim pogledom na slovenski načrt izhoda iz epidemije. Besedo predaja ministru za zdravje Tomažu Gantarju, ki bo po koncu svojega nastopa odgovoril tudi na vprašanja, ki bodo zastavljena v studiu TV Slovenija. Gospod minister, prosim.
lepa. Dobar dan vsem. Torej, kot je bilo rečeno v uvodu, ne, zdaj po eni strani se seveda soočamo z neko novo boleznijo, ki jo še v celoti in dovolj ne poznamo. In zato tudi dostikrat različne interpretacije, različna odzivanja strani različnih držav. Spravi, vsi iščemo optimalne rešitve in če gledamo na zadnji mesec našega dela, smo na nek način lahko seveda tudi z rezultati zadovoljni. Namreč krivuljo, na katero smo upozarjali ves čas in se je v začetku strmo uspenjala pri številu okuženih, obolelih in seveda tudi umrlih, smo uspeli preusmeriti v drugo smer in na ta način seveda razmere na nek način stabilizirati. In če nam je na eni strani seveda to dokaj dobro uspevalo, ob tem, da smo se soočali seveda s težavami na različnih področjih, o tem je bilo že večkrat govora, se pravi od težav znotraj zdravstvenega sistema, predvsem pa tistih kritičnih točk, ki jih predstavljajo domovi za starejše občane, pa zdaj po drugi strani seveda iščemo tiste prave optimalne rešitve, kje in na kakšen način lahko pričnemo z ukrepi, oziroma z blažitvijo ukrepov, ki smo jih sprejeli. Treba se pa zavedati, da ne glede na to, kakšne bodo naše odločitve, ki seveda temelijo na eni strani na izkušnjah tudi sosednjih držav, na drugi strani morate vedeti, da gre tle tudi za veliko previdnost ob bolezni, ki je ne poznamo dovolj dobro, ampak kakršnikoli že bodo, ti ukrepi bodo vedno in v nadaljevanju potrebne te osnovne zahteve, ki smo jih predstavljali ves čas, se pravi nekakšna rdeča nit izogibanja tesnejšim osebnim stikom. In jaz se bojim, da bo to stalnica v nekem daljšem časovnem obdobju, da se bomo morali ustrezno varovati, držati medsebojno razdaljo do ostalih občanov, državljanov, prijateljev, znancev, tistih socialnih stikov na razdalji približno 2 metrov, uporabljati redno zaščitne maske in seveda to v kombinaciji z uporabo, z razkuževanjem rok. In to sta ključna dejavnika. In ta ključna dejavnika in te osnovne ukrepe upoštevamo in bomo zahtevali seveda tudi pri sproščanju seveda vseh ukrepov, ki smo jih pa sprejeli na državnem nivoju, pa naj bo to od zapiranja trgovin, posameznih dejavnosti in vsega, kar se pač v družbenem življenju je zaradi te bolezni in okužbe z novim koronavirusom tudi zaustavilo. Zato danes seveda sem vesel, da bomo imeli priložnost ponovno z ministri za zdravje Evropske unije in v tem trenutku poteka tudi konferenca z WHO-jem, pač prediskutirati možnosti in poti in tudi pasti sproščanja ukrepov, ki so pač na mizi in so na nek način seveda potrebni. To, kar smo pričeli že, ne glede na vse ostalo, je pričetek sproščanja ukrepov na področju zdravstva. Namreč, če smo v začetku meseca nekako zaustavili delovanje, pa normalno delovanje zdravstvenega sistema, kar se tiče elektivnih posegov in preusmerili vse aktivnosti na samo delovanje v smislu zagotavljanja nujne medicinske pomoči pa obravnave urgentnih bolnikov ali tistih, ki so pod zelo hitro napoteni. Zdaj razmišljamo seveda o tem, da bi ta nabor zdravstvenih storitev razširili. Namreč vsem je pač poznan problem, ki ga imamo in s katerim smo se soočali že prej. To so daljše čakalne dobe, predvsem za nekatere storitve.
in mi v teh razmerah seveda ne želimo onemogočati prvič zdravljenja vsem tistim, ki ga potrebujejo, namreč na daljši rok vemo, da tudi bolezen, ki mogoče v tem trenutku ni takšne narave, da bi potrebovala takojšnje zdravljenje, lahko že v nekaj tednih, mesecih postane pač nujna in tudi težje ozdravljiva. In to je bil namen in tudi odločitev, da od 11.4. ponovno pričenjamo z elektivnimi pregledi, se pravi planiranimi, načrtovanimi od samih specialističnih pregledov, predvsem na sekundarnem nivoju in tudi do določenih posegov in operacij, ki tudi v tem času morajo potekati. Namreč zaskrbljujoče je bilo dejstvo iz terena strani naših kolegov, da so se pogosto oglašali v njihovih urgentnih ambulantah bolniki, ki so predolgo čakali na pregled v bojazni morda pred okužbo, morda pred nedelovanjem zdravstvenega sistema za običajno področje, ki ga zdravstvo obravnava. Pa čeprav je bilo v štartu zagotovljeno, seveda, da vse, kar je potrebno, bo tudi v zdravstvu narejeno. Res smo reorganizirali v tem času na nek način zdravstveni sistem in dali večjo možnost obravnave okuženim bolnikom oziroma obolelim za COVID-19 boleznjo, vendar to ni izključevalo seveda vseh ostalih obravnav. Ampak kakorkoli, če imamo podatke do 1. marca, da so čakalne dobe približno v tistih okvirih, kot so bile prej, bi bilo zdaj upravičeno pričakovati, čeprav svežega podatka nimam, da je prišlo v teh 14 dneh, 3 tednih seveda do zaostanka, ki ga seveda ne želimo podaljševati oziroma stopnjevati naprej. In zato seveda v določenih pogojih, se pravi v primeru negativne epidemiološke anamneze, ob ustreznih podatkih tudi ob samem sprejemu in pregledu bolnika, bo le-ta obravnavan, vkolikor ne bo imel znakov respiratornega infekta, znakov stikov z morebitnimi okuženimi bolniki oziroma prebivalci in bo zato tudi prišel do pravočasne svede in normalne tudi zdravstvene oskrbe. Mislim, da je to ključno tudi v nadaljevanju in da je nekako logično, da smo med prve ukrepe sproščanja, med prvimi temi ukrepi pač sprejeli ravno to na področju zdravstva, ker je pač kot tisti najpomembnejši del našega življenja. Seveda upoštevati pa velja tudi, da se morajo na nek način normalizirati razmere v gospodarstvu, namreč tudi sicer bomo v celotnem sistemu imeli pretirane težave in zato sprejemamo odločitve na podlagi pač teh presoj in to, kar bo morda tudi za menoj profesor Petrovec omenil, se pravi anketo, testiranje, širše testiranje, ki bo imelo za posledico eno bolj jasno sliko brez pretiranega ugibanja, kaj se pravzaprav v populaciji dogaja, kolikšen je v resnici nek delež okuženih oseb, koliko bi jih lahko prebolelo in tako naprej. In to je potem tudi ključno pri nadaljnem odločanju, seveda, kako bomo ravnali. Zavedati se je treba, seveda, da bo to sproščanje ukrepov zelo postopno, namreč vedeti je treba, da tudi če danes nek ukrep sprostimo, bomo posledice te sprostitve lahko zaznavali šele po približno 2 do 3 tednih, se pravi po preteku inkubacijske dobe in seveda tudi v času, ko se običajno bolezen razvije. Zato je postopnost še kako na mestu. Druga skrb, ki je pred nami, seveda ob vsem tem, pa je, da ta obolenja običajno pač potekajo v nekih ciklih, v valovih, in da nas tudi podatek seveda o prekuženosti prebivalstva še kako lahko zanima, da bomo vedeli ravnati v bodoče.
Ne. Je pa dejstvo, da že na podlagi tega, kar smo opravili v zadnjem mesecu, vemo, kje so šibke točke v družbi, v sistemu, ki so posledica seveda, dajmo reči, nekega neupoštevanja bodi si strokovnih meril ali pa premajhne volje, da bi se zadeve spreminjale kljub opozorilom, se pravi, eno je na področju zdravstva, še bolj pa v tem trenutku seveda na področju skrbi za starejše, namreč nimamo zakona v dolgotrajni oskrbi in tudi v samih domovih zaznavamo seveda veliko težav, ki so pač posledica zadnjih desetletij, kjer je dejansko v ospredju izrazita kadrovska pomankljivost in nam to povzroča velike probleme tudi v tem trenutku, ko želimo uspešno in učinkovito obvladovati okužbo za koronavirusom in zavarovati seveda starejšo populacijo, ki je pač bolj izpostavljena bolezni pred vsemi posledicami takšne okužbe. Tako da pred nami je seveda v tem še veliko dela, veliko strokovnih analiz, preiskav in verjamem seveda, da bomo našli tudi pravo pot, da počasi vrnemo v družbo življenje, ampak še enkrat ob upoštevanju osnovnih meril, o katerih govorimo ves čas, še enkrat razkuževanje rok, uporaba mask, in pa ustrezno razdaljo pri socialnih stikih, pri komuniciranju in to na to pač še dolgo časa ne bomo pozabili. Morda bi pa zdaj še na kakšno vprašanje lahko. Lep pozdrav torej tudi iz Studija 1 Televizije Slovenija, kjer zbiramo vprašanja slovenskih novinarjev. Nabralo se jih je kar precej. Prvo vprašanje zastavlja novinarka Nina Knaus iz Dnevnika. V nekaterih delih zdravstva, na primer zobozdravstvu, je precej vsakdanjih dilem glede ponovnega opravljanja nenujnih storitev. Kako bo v teh ordinacijah organizirano delo, kako bo z zaščitno opremo in ali je dovolj? So kakšni zadržki pri posegih, kot je vrtanje zob? V katerih delih zdravstva bo izhod iz sedanjih omejitev najzahtevnejši oziroma najkasnejši in zakaj? Ja. Poglejte, zobozdravstvo seveda je na nek način tudi specifično, prvič gre za tesen kontakt in tudi zaradi tega tesnega kontakta je pač potrebna višja stopnja zaščitne opreme. Se pravi večja stopnja varovanja ob tem, da je seveda na eni strani zdravstveni delavec, zdravnik, zdravstveni tehnik oziroma asistent, ki ima lahko in mora imeti ustrezno zaščitno opremo, na drugi strani pa seveda nimamo podobno kot v drugih dejavnosti bolnika, sogovornika ali kogarkoli že, ki ima pač to zaščitno opremo lahko. In glede na to, da se širi okužba seveda v največji meri z, in da je največ teh virusov prisotnih v ustni votlini, v žrelu, seveda je previdnostni ukrep še toliko bolj na mestu. Zato v prvi vrsti seveda smo se odločili zato za sproščanje pregledov in diagnostičnih postopkov in tudi zdravljen pri ostalih bolnikih, ne pa na področju zobozdravstva, kjer še vedno velja, da se obravnavajo predvsem nujnejši primeri, tisti, ki pač potrebujejo takojšnje zdravljenje, tako kot velja za prej že je veljalo za druga področja. In ko bomo videli v tem delu, kaj pomenijo ukrepi, ki jih sproščamo na drugih področjih zdravstva, glede morebitnega širjenja okužbe tudi med zdravstvenimi delavci ali med težavami, do katerih bi lahko prihajalo zaradi širjenja okužbe, se bomo potem verjetno v naslednjih 2-3 tednih lažje odločili tudi ali iti v sproščanje teh običajnih zobozdravstvenih storitev za pač vse bolnike, ne samo za urgentne. Zdaj, kar se tiče zaščitne opreme, je trenutno več na razpolago, se pravi tudi te, ki nudi večjo varnost, tudi za zaposlene, ampak kot rečeno, glede na večje število okuženih zdravstvenih delavcev, mislimo, da je bolj primerno
ravnati previdno tudi v tem primeru in videti najprej, kaj se nam bo dogajalo ob sproščanju ukrepov za ostale zdravstvene storitve, potem pa seveda na te, kjer je izpostavljenost večja. Hvala lepa. David Kos, novinar spletnega portala siol.net, piše takole. Na nas so se obrnile medicinske sestre, ki so se jim kljub drugačnim vladnim obljubam o kriznem dodatku plače za mesec marec zmanjšale tudi do 200 evrov. Gre za medicinske sestre z različnih oddelkov, ki so zaradi tega precej razočarane. Medicinske sestre so ene izmed najbolj izpostavljenih delavcev v pandemiji koronavirusa, zato so prepričane, da so upravičene do kriznega dodatka. Prosim vas za pojasnilo, zakaj medicinske sestre dodatka niso prejele oziroma zakaj je bila njihova plača celo nižja kot prejšnji mesec. Koliko javnih uslužbencev je ta mesec sploh dobilo krizni dodatek oziroma koliko jih bo upravičenih do tega dodatka? Katere od medicinskih sester so upravičene do kriznega dodatka? Kdaj ga bodo prejele? Ja. Zdaj, kar se tiče seveda konkretnih medicinskih sester, vam pač ne vem niti iz katere zdravstvene ustanove so in na kakšnih mestih so delale, so bile izpostavljene okužbi, so bile morda na čakanju, so bile na mestih, kjer redno delo v ne vem, določenih specialističnih ambulantah ni potekalo in tako naprej. Se pravi, tu je lahko razlogov več in vedeti je treba, da tisti, ki razporejajo in odločajo o tem, kdo je bil v nekem trenutku ali pa koliko časa izpostavljen večjemu tveganju okužbe, so pač vodstva zdravstvenih zavodov in prejeli so tudi takšna navodila, seveda, da ljudi razporedijo glede na izpostavljenost, glede na povečane obremenitve zaradi okužbe z novim koronavirusom, pač te dodatke, ki jim pripadajo. Na drugi strani seveda je treba vedeti, da tudi Ministrstvo za zdravje seveda o tem ne odloča, je pa dalo svojo obrazložitev Ministrstvo za javno upravo, kar se tiče samega dodatka v višini 65%, ki nedvomno ponovno pripada vsem tistim, ki so bili izpostavljeni povečanemu tveganju okužbe. Tako da jaz tu, se pravim, težko komentiram konkretne številke, treba je pa vedeti, ne glede na to, kdo v zdravstvu, naj bo to zdravnik, naj bo to medicinska sestra ali kakšen drug zdravstveni delavec, če je bil izpostavljen in če je bil bodi si večjemu tveganju okužbe ali večji obremenitvi, mu dodatek pripada. Zato mora biti razporejen in zato bo tudi dobil ustrezno plačilo. In mi smo od vodstev zdaj zahtevali tudi z dopisom, da nam sporočijo podatke o zaposlenih, ki so bili bodi si doma na čakanju, bodi si so bili izpostavljeni, bodi si so opravljali kakšna druga dela in na podlagi tega seveda tudi jim bodo morali določiti, v kakšni višini bodo prijeli ta dodatek, ki je pač obljubljen in tudi mislim, da ne sme biti nobenega dvoma v to, da kdor je izpolnjuje te kriterije, da bi ga dobil. Treba je pa vedeti seveda, da tudi moje osebno mnenje je, da kdor je izpostavljen, mu nedvomno to pripada. Tisti, ki je pa bil morda doma in ni opravljal svojega dela, seveda ne bi bilo pravično do tistega, ki je delal, če bi prijel tudi enako nadomestilo oziroma enako v enaki višini dodatek, ki je le namenjen nekim specifičnim razmeram. Hvala lepa. Novinarka Carmen Lugarič, Pop TV, sprašuje, kakšno je zadnje navodilo glede uporabe rokavic oziroma uporabe razkužil v zaprtih javnih prostorih in kdo je dolžan razkužila zagotoviti. Ali zaposleni še vedno morajo uporabljati rokavice in maske? Ja. Poglejte, kar se tiče rokavic, smo pač opažali tudi sami, da je dostikrat prišlo do napačne uporabe. Namreč nekdo, ki ima rokavice, prvič ne pomeni, da lahko prime vse, kar misli, če govorimo o trgovinah.
In drugič, te rokavice so pogosto romale v žep domov in ponovno v uporabo ob naslednji priložnosti, kar dejansko pomeni večje tveganje in večjo nevarnost za okužbo. Se pravi, z vidika varnosti, z higienskega stališča je bistveno bolj primerno, se pravi, na primer, ob vstopu v trgovino roke razkužiti, seveda si nadeti masko na pravilen način, opraviti, ne vem, nek nakup in ob izhodu iz trgovine ponovno roke razkužiti. In zato seveda rokavice niso potrebne v teh primerih in smo jih tudi odsvetovali. In sprejeli to tudi v ustreznem odloku, pač spremembo, ki se na to nanaša. Zdaj, kar se tiče same uporabe in mask in pa tudi razkuževanja rok, je treba vedeti, da tudi zdaj, ko se pogovarjamo o sprostitvi določenih ukrepov, se pravi, določene dejavnosti bodo zaživele znova, s tem, da bodo morali tudi tam delodajalci sami zagotoviti ustrezna zaščitna sredstva, se pravi, uporabo mask in seveda ob stopih tudi uporabo razkužil. To je pač osnovni pogoj, da lahko nekdo začne ponovno z dejavnostjo in z naše strani pač mora biti zagotovilo in poskrbljeno, da bo teh razkužil in mask za te potrebe dovolj na razpolago. Hvala lepa. Naslednje vprašanje zastavlja novinar Janez Zalaznik, Žurnal 24. Doktor Gorazd Pretnar je dejal, da po njegovih neuradnih podatkih vlada nima podrobnih podatkov o okuženih, torej njihovih poklicih, kje so se okužili, drugih diagnozah in podobno, ampak le po starostnih skupinah in občinah. Ali to drži in če drži, kako to komentirate in ali boste predlagali menjavo VD direktorja NIJZ-a? Ja. Poglejte, dejansko podatke, ki jih imamo o številu okuženih, jih pač imamo lahko na podlagi števila opravljenih testiranj. Zato je bilo večkrat v javnosti, tudi jaz sem neke pavšalne ocene pred časom dajal, da je verjetno okuženih bistveno več, ampak to so v resnici ugibanja. Če želimo te podatke natančnejše dobiti, se pravi, to je tema, o kateri bo govoril seveda za mano profesor Petrovec, potem je to ena obširnejša anketa, ki zajema pač v sklopu nekega običajnega vzorčenja, kot velja za drugačne ankete in na ta način bomo prišli do natančnejših podatkov. Do zdaj smo lahko sklepali delno na to po številu obolelih oziroma odstotku pač od števila okuženih, glede na izkušnje drugih držav. Ne. In v ospredju je bila predvsem skrb, da bomo lahko zdravili in ustrezno obravnavali tiste, ki bodo zaradi COVID-19 pač zboleli. In mislim, da bomo imeli v naslednjih mesecih dosti več podatkov glede dejanskega stanja v družbi, namreč tudi ocena same prekuženosti populacije bo bistveno lažja, bistveno natančnejša in je pa pomembna tudi za bodoče ravnanje, seveda, vkolikor bi se to ponovilo. Zdaj, kar se tiče NIJZ-ja, pogledajte, za NIJZ poteka razpis reden za direktorja. Kot jaz vem, glede na to, da sem sam govoril z dr. Erženom, sedanjim VD direktorjem, si tudi on ni želel na daljši rok vodenja zavoda. To je prevzel pač v tem delu, ker je bila sprememba na vrhu po odstopu direktorice. In po regularnem razpisu bomo pač videli, kakšno bo naprej vodenje. Bo pa verjetno v bodoče potreben en dogovor, seveda glede tudi same vloge in dela NIJZ-ja, po vzoru pač nekaterih razvitejših držav, kjer ta institucija res odlično deluje. Hvala lepa. Naslednje vprašanje zastavlja novinar Televizije Slovenija Rok Šuligoj. Pozdravljeni. Včeraj smo prejeli nekatere podatke glede žrtev koronavirusa. Mene pa zanima, ali lahko izvemo, kakšne so bile še druge pridružene bolezni so imeli, koliko od teh mrtvih je iz domov za ostarele,
kako je po regijah, mogoče koliko je ozdravelih, kakšni so zadnji podatki in še v zvezi s tem, kako sodelujete z NIJZ-jem glede izmenjave in pristojnosti teh podatkov ali prihaja pri tem do kakšnih nesoglasij? Poglejte, mogoče bom začel na koncu. Jaz mislim, da je sodelovanje z NIJZ-jem korektno. V zadnjem času smo imeli kar nekaj srečanj. Zadnji z direktorjem tudi na ministrstvu. Včeraj se je naša skupina, delno sem bil tudi jaz prisoten, v začetku sestala z NIJZ-jem in z njihovimi strokovnimi delavci, epidemiologi in ostalimi sodelavci glede priprave izhodne strategije. In poskušamo seveda argumentirano priti do tistih rešitev, ki so optimalne glede na pač sedanje vedenje in poznavanje te bolezni. In jaz tu ocenjujem v tem trenutku seveda sodelovanje kot dobro. Tudi danes poteka eno srečanje oziroma sestanek na ministrstvu, kjer je direktor NIJZ-ja prisoten. V tem malo prej se je zaključilo verjetno in v tem ne vidim nekih posebnih težav, kljub temu, da smo, dajmo reči, morda nerodno začeli in da so se tudi nekateri podatki razhajali, ampak mislim, da je tega pač čisto iz metodoloških pristopov smo razjasnili, v čem je bil problem. Zdaj, kar se tiče svede samih podatkov o smrtih. Glejte, zdaj jaz svede o smrtih takole pavšalno nerad govorim. Vedeti je treba, da gre za pri starejši populaciji običajno res za številne pridružene bolezni, kronične bolezni, zaradi katerih bolehajo vrsto let in zaradi katerih tudi izven obstoječe epidemije pač vsi lahko umremo. Ne. In da v tem trenutku ta umrljivost, če gledamo na podatke za leto 2019 in 2018, se v bistvu bistveno ne razlikuje od prejšnjih let. Tudi po kategorijah starosti od recimo 65. leta pa tudi do 85. leta. Spravi, po število umrlih mi v tem trenutku ne odstopamo od leta 2018 in 2019. Celo v lanskem letu je bilo več umrlih. Zdaj, razlage strokovne za to so lahko zelo različne. Ne. Jaz verjamem in razmišljanja potekajo tudi v tej smeri, da smo nekatere druge respiratorne infekte, zaradi katerih so ljudje največkrat umirali, namreč vedeti je treba, da pri starejšem bolniku, ki je ki je ali pa slabo pokreten ali nepokreten, ki je tudi glede prehranjevanja verjetno imajo določene spremljajoče težave, so na nek način imunsko kompromitirani. In da tudi tak respiratorni infekt, ki je za nekoga zelo nedolžen, lahko pač povzroči pljučnico ali pa zaplet, ki pač seveda se ne more dobro končati. In ob vseh ukrepih, ki smo jih zdaj sprejemali v povezavi z COVID-19 je verjetno teh ostalih respiratornih infektov manjše število. In to je nekje razlaga, da se je to število nekako preveslo verjetno razlogi za umiranje bolj na stran COVID-19, ampak še vedno ni preseglo tistega števila, zmanjšalo se je pa verjetno na račun grip in običajnih respiratornih infektov. Ampak to je zdaj, pač, dajmo reči, ena dokaj logična razlaga, za katero pa jaz seveda v tem trenutku znanstvenih ugotovitev nimam. Ne. Glede na to, da je večina umrlih iz domov za starejše, me zanima, ali imajo domovi kakšna enotna navodila s strani pristojnih ministrstev, kako organizacijsko ravnati v primeru pojava okužbe, ali so pri tem prepuščeni sami sebi? Torej, apsolutno niso prepuščeni sami sebi, se pravi, navodila so že od samega začetka. Vi morate vedeti, da smo na eni strani reorganizirali in prilagodili zato, da bomo lažje domove pokrivali tudi zdravstveno službo, določali te koordinatorje na primarnem in sekundarnem nivoju, ki so zadolženi za domove in v resnici z njimi sodelujejo, poleg tega tudi diplomirane medicinske sestre in epidemiologe. Na drugi strani so domovi prejeli natančna navodila, kako ravnati v primeru pojava respiratornih infektov ali okužbe znotraj domov.
Je pa dejstvo, ne, to, kar nas v bistvu nekako ovira in kjer nismo dovolj uspešni, da prvič vsi domovi nimajo pogojev, da bi to striktno izpolnjevali, zato se išče tudi rešitve o možnostih selitve določene strukture ali pa skupine starejših v teh domovih. Na drugi strani pa seveda je vedno in ves čas v spredju ta izrazita kadrovska stiska, namreč v vseh preteklih letih se je prvič življenjska doba se je povečala in v Sloveniji smo tle pač v vrhu Evrope. Na drugi strani žal nismo tudi v starejših letih bolj zdravi, kot smo bili prej. Se pravi, pridruženih bolezni je veliko, ne? Kar pomeni, da bi morali vsa ta leta v preteklosti zadnje desetletje ali več dejansko bistveno več teže dajati na zdravstveno oskrbo, zdravstveno nego in vse, kar sodi zraven, se pravi bolj v smislu že skoraj negovalnih bolnišnic za večji del kot pa obratno. Žal seveda moram reči, da se v vseh teh letih pač argumenti stroke niso dovolj upoštevali, da se danes soočamo s to težavo kadrovske narave in da se ni uspelo seveda zagotoviti dodatnega denarja, ki je bil potreben za to in za te domove in seveda ne nazadnje tudi za zdravstveni sistem. Tako da je danes ta izpostavljena najbolj dva sistema, ki sta bila v vseh teh letih na nek način dokaj zapostavljena in tu zdaj seveda lovimo ravnotežje. Jaz mislim, da smo veliko stvari uspeli urediti. Dejstvo je seveda, da pa vsega nadoknaditi, pač na žalost za vsa ta leta nazaj se v kratkem času ne da. Še eno vprašanje imam in sicer zanima me, ali imamo trenutno na zalogi dovolj respiratorjev in ali potekajo še kakšne nove nabave? Torej, trenutno je na zalogi dovolj respiratorjev, imamo kar velike rezerve, tudi če spremljate število bolnikov v intenzivnih terapijah, predvsem tudi na račun COVID-19, mislim, da je zadnji podatek 31 ali 34, zdaj upam, da se nisem dosti zmotil. Respiratorjev smo pa nabavili, jaz mislim, da jih je zdaj le 165 bilo na razpolago, so pa v teku tudi še dodatne nabave, se pravi na podlagi naročil, ki so bile prej izvedena. Tako da jaz bi v tem trenutku, vkolikor bi gledali v slabši scenarij, bi me bolj skrbelo zagotavljanje zadostnega števila osebja, ki je usposobljeno za delati z vsemi temi aparaturami, kot pa same aparature. Ampak mislim, da smo v tem trenutku na varni strani in lahko vsaj zdaj zaenkrat kar dokaj optimistični. Hvala lepa. Naslednje vprašanje zastavlja novinarka Primorskih novic Jana Krebel. Prosim vas za podatek, koliko umrlih izmed vseh umrlih zaradi COVID-19 je bilo stanovalcev domov za starejše. Tega podatka ni med uradnimi podatki, zato prosim za jasen odgovor. Ja. Zdaj, jaz mislim, da je od sedanje številke, ki je bila do danes zjutraj 61, mislim, da je večina vseh teh je iz domov za starejše občane, da tu ne gre za mlajše bolnike. Seveda to ne pomeni, da so vsi umrli v bolnišnici. Tako da tega deleža vam pa točno zdaj na pamet ne vem povedati. Ne. Absolutno pa gre za to najbolj ranljivo skupino in številka pač takšna, kot sem jo povedal. Hvala lepa. Novinarja Radija Ognjišče Alena Salihoviča zanima, kako ocenjujete sodelovanje na ravni ministrstev in pristojnih služb pri soočanju s pandemijo. Bi pri takšnem stanju pričakovali hitrejše odzivanje oziroma glede na sedaj sprejeto zakonodajo, bi to sodelovanje lahko bilo boljše oziroma bi se ga dalo izboljšati? Ter ali imate kakšne podatke o številu vnosov okužb poleg Maribora še kje drugje v tako imenovane varne cone? Ja, zdaj jaz mislim, da je sodelovanje znotraj ministrstev dobro. Jaz mislim, da z ministri smo pač ves čas v kontaktu.
skušamo sproti reševati probleme, do katerih prihaja. Morate pa vedeti, seveda, da je za vse nas je to tudi nova izkušnja. Noben med nami se ni ukvarjal z epidemijo v bistvu takih razsežnosti in tudi z vključevanjem vseh služb z strani različnih resorjev. In to, kar jaz ocenjujem seveda kot vedno dobro in pozitivno je, da v tistem trenutku, ko na nek problem naletimo, da se usedemo in dogovorimo in iščemo rešitev, ki običajno tudi najdemo. Idealno v tem trenutku še vedno ni, v končni fazi delamo nekaj tednov, en mesec na vseh teh področjih. Smo pa v tem času, si upam trditi, rešili veliko težav, ki so bile prisotne v samem začetku in mislim, da bomo na osnovi tega, kar zdaj delamo in na osnovi vseh teh izkušenj tudi pripravili vsak na svojem področju tudi ustrezne spremembe zakonodaje, da bi v primeru kakršnekoli ponovitve, morda ne zdaj ali pa kdaj drugič, bilo potem lažje ravnati tudi v takšni situaciji. Hvala lepa. Naslednje vprašanje zastavlja novinar Slovenske tiskovne agencije Peter Avsenik. Pozdravljeni, gospod minister. Vprašal bi vas glede izpada programa zaradi epidemije. Združenje zdravstvenih zavodov namreč opozarja, da se utegne zgoditi, da bodo imele bolnišnice in zdravstvene domovi izgube, grozi jim likvidnostni krč, pa me zanima, če nameravate upoštevati njihov predlog, da bi jim zdravstvena blagajna plačala 70% predvidenega programa, ne glede na to, ali ga bodo pravili. Ja. Torej, v pripravi je aneks splošnemu dogovoru, oziroma splošni dogovor, kjer bomo to seveda opredelili. Dejstvo je, da smo zdaj ob zavedanju seveda teh možnih likvidnostnih težav tudi v bistvu omogočili, poleg tega, da želimo bolnikom omogočiti normalno delo, seveda tudi zdravstveni zavodi ne bodo mogli, vkolikor bi to obdobje trajalo predolgo, nadoknaditi vseh teh zamud, vsega izostanka dela, s tem, da ocenjujem kljub vsemu, da se bo dalo v tej smeri veliko narediti. Treba je tudi vedeti, da vse, kar je direktno povezano z COVID-19 boleznjo, bo moralo biti dodatno in ločeno evidentirano in bo tudi pokrito iz državnega proračuna. Se pravi, stroški, naj bo to na račun materialnih stroškov, na račun zdravil, na račun tudi nagrajevanja zaposlenih, je pač zagotovitev, da bo to pokrito iz proračuna. Medtem, ko sam izpad dela iz naslova nezadosti upravljenih storitev, pa verjamem, da v tej meri, v tem trenutku še ni do te mere velik, da ga ne bi mu bilo možno nadoknaditi. Za zagotavljanje tekoče likvidnosti pa sigurno bomo z aneksom uredili, da bojo seveda normalno lahko funkcionirali zdravstveni zavodi. Hvala. Še eno vprašanje, oziroma dve. Ali drži, da bo vlada jutri obravnavala spremembe glede zdravniških specializacij? In sicer, ali bodo lahko specializanti delali izpite na daljavo? Pa mogoče vezano na zakonodajo še glede zakona o nalezljivih boleznih, kako napreduje priprava in kdaj ne bi jo vlada obravnavala? Ja, zdaj to, da bi specializanti nadaljavo upravljali izpite specialistične, to o tem ne vem ničesar. Ne. Pa tudi mislim, da praktično to verjetno ni čisto izvedljivo. Glede na naravo dela in način dela, mislim, da to ne bo šlo. Lahko pa iščemo seveda rešitve, kako jim omogočiti nadaljevanje specializacije, ki je bila v tem trenutku pač prekinjena, zato da smo jih lahko razporedili v zdravstvene zavode in da jim spet omogočimo, da bodo pač svoj učni proces nadaljevali in prišli po normalni poti tudi do specialističnega izpita. In mislim, da je to verjetno bolj prava pot, kot pa, da bi iskali neke posebne bližnjice pri tem izpitu. Zdaj, kar se tiče zakona o nalezljivih boleznih, ja, želeli smo pripraviti novelo zakona. V tem trenutku pač to ne bo šlo, zato ker je v fazi
sprejemanja oziroma postopka že ta zakon zaradi prej uložene pobude, se pravi, govorimo o cepljenju in mi ne moramo odpreti seveda celega zakona, dokler prvi postopek ni zaključen. Se pravi, lahko neke popravke, določene spremembe vključujemo v paket, ki ga delamo zakonski, se pravi to, kar gre najnujnejše zaradi obstoječe epidemije, medtem ko cel zakon bo pač celovito prišel na vrsto, ko bo prvi postopek zaključen. Omenjali ste, dovolite še eno vprašanje, anketo v zobozdravstvu, pa me samo zanima, koliko ljudi ne bi bilo vključenih v to anketo oziroma širša testiranja, pa kakšne teste bodo uporabljali? Hvala lepa. Jaz bi to prepustil profesorju Petrovcu, ki bo to bolj natančno in bolj strokovno obrazložil kot bi jaz. Hvala lepa. Zdaj pa besedo pred mikrofonom predajam novinarki Radija Slovenija Urški Valjavec. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Nekaj glede financiranja. Sem vas prav razumela, da bo šlo vse iz proračuna, vse, kar je v povezavi z boleznjo COVID-19, tudi recimo financiranje zdravstvene zavarovalnice, ki potrebuje 270 milijonov evrov. Ne, to je napačno razumljeno. Ne. Kakšne bojo posledice za zdravstveno zavarovalnico ob koncu leta, bomo pač videli, kaj se bo dogajalo na osnovi predvsem dogajanja na področju gospodarstva. Se pravi, lahko so projekcije zelo različne, ampak v tem trenutku se pravi, to, kar zagotavljamo in je dogovorjeno, da bo krito iz proračuna, je to, kar je direktno zdaj v tem trenutku vezano na to epidemijo. Se pravi, zagotovili bomo z dogovorom, da bodo pač bolnišnice naprej lahko delovale in da bodo likvidne. Zagotovila se bodo sredstva za nagrajevanje, dodatni stroški, ki so bili predvideni in ki so nastali zaradi COVID-19, ampak samo na podlagi seveda pač izračunov in natančnih podatkov, ki jih bojo bolnišnice in vsi ostali izvajalci tudi predstavili. V naslednji fazi seveda, ko bomo pa videli, kaj pomeni priliv zaradi zmanjšanja prispevkov v zdravstveno zavarovalnico, bomo pač se lahko pogovarjali korak naprej in iskali rešitev, kako mora biti ten izpad nadomestiti. Dejstvo je pa, da je tudi nekaj prihranka bilo v zdravstveni zavarovalnici, tako da tle moramo pač prej čiste račune postaviti na mizo in potem iskati rešitve, da bo zdravstveni sistem naprej normalno funkcioniral. Glede čakalnih dob, napovedali ste sproščanje ukrepov v zdravstvenih domovih pa v bolnišnicah in ta nova pravila bodo najbrž še podaljšala te čakalne dobe. Ste mogoče razmišljali tudi o tem, da bi vključili vse zasebnike? To pozivajo recimo različne zdravstvene organizacije. O tem je bilo govora, s tem, da to opcijo ali pa to možnost puščamo odprto, seveda, ko bomo enkrat končali, zaključili z ukrepi, ki so potrebni zaradi epidemije. Namreč to potem dejansko pomeni angažiranje seveda vseh v zdravstvu pri skrajševanju čakalnih dob. Meni je ideja seveda blizu, da to lahko naredimo, bomo pa potem mogli videti dejansko, koliko na eni strani lahko zagotovimo sredstev, na drugi strani pa seveda tudi upoštevanje, da bomo morali imeti na razpolago za to tudi dovolj zaščitne opreme, da dejansko zavarujemo vse zdravstvene delavce, da seveda ne bi prihajalo do dodatnih zapletov zaradi tega. Še nekaj vprašanj v povezavi z domovi za starejše. Omenjali ste, da je zelo majhno število kadrov, da imajo težave s kadri. Ali boste morebiti zagotovili večje število zdravstvenega osebja tudi po različnih domovih za starejše v Sloveniji? Torej? Lejte, tega jim jaz seveda ne morem zagotoviti. Ne. Namreč tudi bolnišnice in zdravstveni domovi, ko enkrat začnejo normalno delovati, seveda mnogi med njimi se že v tem trenutku soočajo z pomankanjem tudi medicinskih sester. Spremljali ste lahko tik pred nastankom te epidemije, da so nekatere bolnišnice celo predlagale zapiranje določenih oddelkov zaradi premalo osebja.
Se pravi, kratkoročno tu lahko zdravstvene institucije pomagajo tam, kjer je res huda težava rešiti situacijo. Danes je na primer ekipa v Ljutomerju za nekaj uglednimi strokovnjaki za poskusi najdeti neko primerno rešitev, glede na to, da je tam število okuženih pač močno poraslo. Dolgoročno pa seveda to ne pride v poštev. Dolgoročno bo treba sistem, predvsem na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve, zastaviti drugače in v sistem seveda tudi spraviti bistveno več denarja, da se bo ta zdravstvena nega in vse, kar je potrebno, tu govorimo tudi za duševno oskrbo, za fizioterapijo in podobno. Se pravi, da se na nek način omogoči delovanje večjega števila, lahko rečem, skoraj negovalnih bolnišnic. A je mogoče v tem času, zdaj v tem trenutku, že pričakovati kakšno spremembo oskrbe okuženih v DSO-jih, na primer? Jaz mislim, da sprememba okuženih, lejte, tisti, ki je samo okužen, seveda je pač ločen od ostalih, ki niso okuženi in osebje teh domov morajo pač biti in so tudi ustrezno izvežbani, da znajo uporabljati zaščitno opremo in da se znajo primerno ravnati. Zato smo pač zagotovili dodaten kader, da jih usposobi, se pravi od diplomiranih sester pa do zdravnika iz primarnega nivoja in konzultacije iz sekundarnega nivoja. Vsak, ki zboli in potrebuje bolnišnično zdravljenje, ga je tudi deležen. Zato imamo dovolj zmogljivosti v bolnišnicah in to smo pač poskušali za to reorganizacijo dosežiti, da se ne bi zgodilo, da ne bi mogli tistega, ki potrebuje dejansko bolnišnično zdravljenje, dati v bolnišnico oziroma ga hospitalizirati. Vedeti pa je treba, da seveda vsaka okužba, ki lahko poteka tudi kot blažji respiratorni infekt, ne sodi v bolnišnico, ker je tudi premik tega človeka v bolnišnico predstavlja velik stres lahko. In je zato pomembnejši nadzor na mestu, v samem domu, kot pa, da bi ga zato dali na vsak način v bolniško posteljo. Minister Gantar, samo še eno vprašanje glede številk in podatkov. Znani so torej najnovejše števile glede števila okuženih, to je 28. Nam lahko poveste, so to tako imenovani velikonočni sprehajalci ali pa so to osebe, ki so v DSO-jih, torej v domovih za starejše osebe? Torej, največ je še vedno okuženih v domovih za starejše osebe. Zdaj, tudi ocenjevati, da bi bili to velikonočni, je definitivno prehitro, glede na to, da je pač potrebna neka inkubacijska doba in razvoj bolezni, se pravi, prehitro za ocenjevati učinek velike noči. Ne. Tako da, bolj verjetno je to pač znotraj teh institucij, kar je običajen pojav. Je pa res, da ob relativno majhnih številkah seveda krivulja močno zaniha pri vsakem takem domu, kjer se pojavi nekaj več okuženih. Najlepša hvala. Sledi vprašanje novinarja Luke Svetina, Nova 24 TV. Ja, lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Dr. Gantar, prej bilo povedano, ne, da bo Evropska unija sprostila 2,7 milijarde evrov za neposredno pomoč zdravstvenemu sektorju, torej v različnih državah, ali morda razpolagate s podatkom, koliko denarja bi tukaj prejela Slovenija in komu bi ga pravzaprav najbolj nujno namenili, kdo ga najbolj potrebuje v slovenskem zdravstvenem sektorju? Ja. Zdaj, kdo potrebuje denar, o tem seveda lahko govorim, medtem ko koliko ga v resnici bo, bi zdaj jaz sigurno ne dal dovolj točne informacije, mislim pa, da vam bo minister za finance v naslednjih dneh natančno povedal, tudi v napovedi je bilo rečeno, da imajo jutri ministri za finance pač njihovo redno srečanje in verjetno bo tam še veliko dogovorov, na kakšen način bo ta denar v posamezno državo prihajal. Seveda mi, če gledamo realno, seveda kaj potrebuje? Potrebuje zdravstveni sistem brez dvoma, še bolj pa v tem trenutku ti domovi za starejše občane, da se pač da in kadrovska struktura in ne nazadnje pogoji, tudi za delo, ne vem, negovalnih bolnišnic v neki bližnji prihodnosti zagotoviti z temi dodatnimi sredstvi. Drugo vprašanje se v bistvu nanaša na dejstvo, da stroka
Dr. Beoviča, pa vi zagovarjate ukrepe Vlade Republike Slovenije o omejitvi gibanja na matično občino, tudi zato, ker so se te številke okuženih in smrtnih žrtev zdaj nekako ustavile. Prej ste omenili, da bo nekako postala tudi stalnica v daljšem časovnem obdobju, da bomo torej morali držati distanco socialnih stikov. Kaj pravzaprav to pomeni? V zadnjih dneh smo že slišali neke napovedi, da lahko Slovenke in Slovenci morda kar pozabijo na recimo temu počitnikovanje v tujini, torej na poletni dopust. Greste v to smer, ali vi kot stroka zagovarjate, da bi morali letos prepovedati takšno obliko počitnikovanja v tujini? Lejte, veliko je odvisno od razmer oziroma od dogajanja v prihodnih mesecih. Sigurno je z vidika varnosti in glede na to, da mi v veliki meri obvladujemo to okužbo, jaz mislim, da na dokaj dober način, mislim, da je primernejše razmišljati o izkoriščanju oziroma o izrabi svojega prostega časa ali pa dopusta v Sloveniji v tem trenutku. Namreč še enkrat, bolezni COVID-19 ne poznamo dovolj dobro. Definitivno je kužnost večja, kot je za nekatere druge bolezni in predstavlja eno večjo potencialno nevarnost in se mi zdi, da je v takšnih okoliščinah bistveno bolj varno bivati in delati v domačih razmerah, kjer pač zadeve obvladujemo in v nasprotnem primeru seveda se bomo soočali z novimi ukrepi, z karantenami, z prihodi iz nekih drugih držav in jaz mislim, da si tega nihče ne želi. Po drugi strani pa dajmo malo pozitivno gledati. Mislim, veliko potujemo, veliko poznamo tujih držav, zdaj imamo lepo priložnost, da tudi svojo Slovenijo malo bolj natančno obiščemo in vidimo in jaz v tem ne vidim tragedije oziroma še najmanjši problem, se mi zdi v celotni situaciji, ki bomo dopust preživeli, tako da. Ja, ampak dr. Gantar, če bi Slovenci res ostali doma, ne, kaj bi pomenila gneča na slovenski obali, ob jezerih, v gorah, bi s tem kaj naredili sploh? Ne, jaz mislim, da, lejte, tudi ni, se ne dopustujemo vsi na obali, nismo vsi na morju, nismo ves čas na morju in jaz še vedno mislim, da je Slovenija tudi dovolj velika za te naše obiskovalce, lahko tudi dopust kvalitetno preživijo pri nas, pa po mojem tudi na dovolj varen način. Hvala lepa, samo še eno vprašanje imam. Vemo, da vsi potencialno okuženi niso testirani, zato pravi odgovor na vprašanje, kakšno je število okuženih in oziroma kakšna je razširjenost virusa s COVID-19 v Sloveniji. Nimamo, zdaj v zadnjih dneh so se pojavile nekatere neodvisne skupine, ki zbiranjem in prikazovanjem podatkov o širjenju okužbe nekako želijo priskočiti na pomoč Vlade Republike Slovenije, recimo ekipa COVID-19, pri kateri sodeluje tudi zdravnik dr. Mralje, pa ne vem, znani slovenski zvezdniki, kot je Čale Sale, recimo, promovirajo takšne vnašanje podatkov na spletu. Zbrali so že več kot 40 tisoč vnosov, kjer ljudje sami poročajo, kako se počutijo, svoje opažanja. Ali bi vam lahko takšno zbiranje podatkov kakorkoli priskočilo na pomoč? Bi lahko z tega sploh kakorkoli dobili kakšno novo strokovno razlago? Ah, veste, zdaj na osnovi samega počutja verjetno težko nekdo sam pri sebi ve, ali je okužen z koronavirusom, ali je morda prehlajen, ali gre za kaj čisto nepomembnega. Bojim se, da pri resnih raziskavah seveda to nima zadostne teže. Zato tudi Ministrstvo za zdravje podpira anketo, o kateri bo govora za mano strani profesorja Petrovca in kjer bojo podatki definitivno prikazali odraz dogajanja in tudi prekuženosti znotraj naše države. Zdaj, kar se tiče posameznih analiz, ki jih različne skupine pripravljajo, je treba vedeti, ne, da analiza je pač možna in je verodostojna, če temelji na določenih točnih podatkih. In večina jih razpolaga z zelo podobnimi podatki, kot jih pač mi objavljamo, ne. In iz tega naslova seveda velikih odstopanj verjetno ne more biti pri pripravi teh analiz. Tako da jaz mislim, da razpolagamo v tem trenutku, predno imamo seveda to širšo anketo na razpolago za kar dobrimi projekcijami dogajanja v Sloveniji. Tako da.
Najlepša hvala za odgovor in zdaj še čisto zadnje vprašanje, ki nam ga je poslala novinarka Petra Lesjak-Tušek iz Večera. V povezavi z javnimi neprimernimi izjavami o koronavirusu oziroma ventilatorjih ste kot resorni minister sprejeli odstop direktorja Splošne bolnišnice Slovenj Gradec Janeza Lavreta. Prejšnjo sredo je direktorja razrešil še svet zavoda, a vlada kot ustanoviteljica k temu sklepu za zdaj še ni podala soglasja. Kdaj ga namerava oziroma ali ga mora vlada, ne le vi kot minister, in kdaj je torej to soglasje k razrešitvi v načrtu? Zdaj na nivoju vlade seveda dnevno sprejemamo, bodi si na dopisnih ali pa občasno seveda na rednih sejah, številne spremembe, ki so povezane z pač obstoječo epidemijo. Ministrstvo za zdravje je predlog pripravilo, težko pa odgovorim na vprašanje, kdaj bo to na dnevni red uvrščeno. Najlepša hvala za vse odgovore, za vas, za enkrat vprašanj novinarskih ni več. No, hvala lepa tudi vam. Nasvidenje. Srečno. Podatki o spremembah v zvezi z prizadetimi ob epidemiji za 14. april so zdaj že objavljeni na spletnih straneh vlade. Do danes je bilo testiranih skupaj 37.114 ljudi v Sloveniji. Zdaj pa vabim profesor Petrovca, da predstavi svoj pogled na izhod iz krize in ta v veliki meri temelji prav na rezultatih testiranj in testiranjih v prihodnje. Prosim, profesor Petrovec. Najlepša hvala za povabilo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, moj namen danes je, da na hitro in vseeno celovito poskušam predstaviti, kar se tiče testiranja na bolezen COVID-19 oziroma, kot pravilno rečemo, na virus SARS, koronavirus 2. Namreč zavedati se je potrebno, da številke o okuženih temelijo na potrjenih primerih, ki so laboratorijsko potrjeni za testi, ki so kvalitetni in zajamčeno dokažejo okužbo. Morda bi začel s tem, kar je prej komentiral minister. Samo poročanje o bolezni so morda lahko koristna, vendar bolezni, ki potekajo podobno kot poteka COVID-19, je ogromno. Iz samih kliničnih znakov bolezni zelo težko razločimo med seboj, kaj je pravzaprav bil povzročitelj, ki je tako okužbo povzročil. Na konec koncev gre lahko tudi za določene bakterije, za katere ta trenutek vemo, da krožijo in te okužbe povzročajo. Vemo vsi, ki spremljamo dnevno število o novih primerih, o skupnih primerih, da smo trenutno nekaj čez številko 1000-1200 dokazanih primerov, in ves čas od začetka epidemije poslušamo mnenja raznih strokovnjakov, ljudi, ki razlagajo, da je v naši družbi 5-krat, 10-krat, celo 100-krat več okuženih, koliko je asimptomatsko okuženih, ki širijo to okužbo in tako naprej. Vemo tudi iz zanesljivih podatkov na vstopnih točkah, da je bilo v preteklosti na dnevni ravni v samoizolacijo poslanih na približno nekaj 100 ali celo 1000 ljudi na dan, kar pomeni, da za te ljudi pravzaprav ne moremo biti prepričani, ali so ali niso preboleli bolezen COVID-19. Glede na to, da je kakršnekoli ukrepe možno sprejemati samo na podatkih, ki so verodostojni in potrjeni, trenutno pač laboratorijsko potrjeni, smo predlagali vladi in ministrstvu, da do teh podatkov pridemo pa na način, ki bo verodostojen in bo vsem odločevalcem v državi dal možnost, da ukrepe tako zmanjševanja omejitvenih ukrepov kot zagona gospodarstva utemelji na dokazanih in preverjenih podatkih. Te podatke nameravamo dobiti tako, da bomo testirali reprezentativen vzorec prebivalcev Republike Slovenije
ki je ocenjen na nekje 1000 do 1500 ljudi, ki bo zajel tako odrasle kot otroke, kot vse slovenske regije, se pravi celotno državo. Torej, namen te študije je, da na naključnem vzorcu, ki bo seveda ustrezno, znanstveno in statistično in epidemiološko utemeljen, dobimo ustrezne podatke. To pomeni, da bomo takšno število ljudi anketirali o njihovem zdravstvenem stanju, ne samo to, obiskali jih bomo na domu, jim odvzeli bris in tudi vzorec krvi, ukolikor se bodo s tem strinjali. Zakaj je to potrebno? Namreč po mesecu oziroma mesecu in pol epidemije se v naši populaciji pojavljajo ljudje, ki so okužbo že preboleli, lahko so med tistimi, ki so bili v samoizolaciji, pa te potrditve nimamo. Na drugi strani bi radi prekinili špekulacije o velikem številu okuženih, ki naj ne bi imeli simptomov. Se pravi, s to raziskavo nameravamo podati, kolikor je mogoče natančne odgovore. Take raziskave so najavili v Nemčiji, predvidevajo, da bodo imeli odgovore konec maja. Tako raziskavo so v manjšem obsegu in prirejenem obsegu opravili v Avstriji in podobno raziskavo je opravila Islandija. Druge države takšne raziskave šele načrtujejo. V čem je prednost slovenskega pristopa? Namreč zavedati se je potrebno, da raziskava, kot je bila opravljena v Avstriji, je na vzorcu 1000 do 1500 ljudi ugotavljala samo to, ali v tej populaciji najdemo akutno okužene ljudi, se pravi take, ki virus izločajo. Kaj bo drugačnega v slovenski raziskavi? To, da bomo pogledali tudi, ali so v tej populaciji morda ljudje, ki so okužbo v teh dveh mesecih že preboleli. To pa bomo naredili tako, da bomo v krvi preiskovancev dokazovali protitelesa, ki pokažejo, ali je človek že bil okužen z tem virusom ali ne. Na tem mestu bi apeliral na vse gledalce, ki bodo morda v naslednjem tednu obveščeni, da so povabljeni k sodelovanju v tej raziskavi. S tem svojim prispevkom, ki je seveda prostovoljen, lahko zelo pomagamo k temu, da do te prave slike pridemo, da lahko ugotovimo, kakšna je prava prekuženost in ob teh številkah sprejmemo najboljše ukrepe. Tudi sam že več kot 2 meseca sodelujem zelo intenzivno v ekipi, ki dnevno izvaja testiranje, ki ima pregled nad tem, kaj se v testirani populaciji dogaja, vsekakor si pa želimo, da to sliko razširimo na celotno državo. S tem bomo lahko res pomagali vladi, da pravzaprav sprejme, pa ne samo vladi, vsem odločevalcem, vsem institucijam, ki delajo tako v zdravstvu ali pa v gospodarstvu in bodo lahko na osnovi teh realnih številk sprejela ustrezne ukrepe. Namreč ta pristop, da bomo lahko našli tiste, ki so bolezen že preboleli in tiste, ki bolezen morda trenutno prebolevajo, je res ta trenutek v Evropi na najvišjem možnem nivoju. Zakaj teh podatkov do sedaj nimamo? Zakaj teh podatkov nimajo druge države? Ne bom verjetno ponovil nekaj, kar sta že oba govorca danes večkrat povedala. Bolezen in virus poznamo šele nekaj mesecev. Da se naredijo testi, da so na voljo testi, ki so ustrezne kvalitete, na podlagi katerih bomo pravzaprav te podatke lahko verodostojno predstavili, je potreben določen čas. Ta čas je bil za te teste izjemno kratek in da jih začnemo uporabljati, moramo tudi te teste preizkusiti sami. Naslednja stvar, ki je tukaj zelo omejujoča, je, da takšne raziskave želijo opraviti vse evropske države in je pomankanje teh reagentov ekstremno. Slovenija je med prvimi, ki bo zagotovila ta kontingent, da se taka preiskava lahko opravi in bo tudi med prvimi, ki bo te podatke zanesljivo imela. Morda samo še to, v tej raziskavi, pri izvedbi te raziskave, ki jo bo vodil Inštitut za mikrobiologijo in imunologijo medicinske fakultete, so zbrani seveda tudi drugi kredibilni sodelavci
ki so omogočili res izredno hitro izvedbo. Med drugim gre za članice Ljubljanske univerze, to je fakulteta za računalništvo in informatiko, fakulteta za družbene vede, seveda pa naš najbolj pomemben partner je Univerzitetni klinični center v Ljubljani, klinika za infekcijske bolezni, katedra za infekcijske bolezni in v bistvu to je zagotovilo, da bodo ti podatki v resnici na voljo v najkrajšem možnem času. Hvala lepa. Delno ste novinarki Nini Knaus iz Dnevnika že odgovorili. Sprašuje namreč naslednje. Ali se ob postopni omilitvi omejevalnih ukrepov obetajo kakšne spremembe pri testiranju? In če kakšne? Kdaj bi lahko v Sloveniji dobili teste, ki kažejo na protitelesa in na kakšen način jih bo zdravstvo uporabljalo? Ja, mislim, zelo dobro vprašanje. Teste za dokazovanje protiteles že imamo. Ponovil bom, da so v ekstremno omejeni količini in sigurno bodo prednostno uporabljeni v tej raziskavi, ki sem jo omenil. Treba je pa javnosti povedati, kaj nam tak test lahko pove. Namreč pričakovanja in namigovanja v javnosti so pravzaprav pogosto zavajajoča. Namreč ta test lahko pove samo to, da smo se z tem virusom že srečali. Ali pa, če hočete, da smo to bolezen preboleli. Kakšna bo imunost, ali smo mi imuni na to bolezen, tega ta test ne more povedati. In v bistvu bo treba počakati na druge podatke, ki bodo govorili o tem, kako dolga je pravzaprav ta imunost. Zanesljivo nam pa lahko odkrije vse, ki so to bolezen preboleli, pa jim za časa akutne bolezni, ko so bili bolni, diagnoza ni bila postavljena. Hvala lepa. Novinarko Jano Krebelj iz Primorskih novic pa zanima, kdaj bo raziskava, o kateri ste govorili, potekala in kdaj boste objavili njene izsledke. Vsi rezultati bodo javni. Objavljeni bodo takoj, ko bo raziskava zaključena. Po naših predvidevanjih, namreč tukaj gre za nekatere omejitve, mimo katerih na noben način ne bomo šli. Raziskava zahteva seveda odobritev nacionalne medicinske etične komisije in takoj, ko to odobritev dobimo, lahko to raziskavo začnemo izvajati. Če bi šlo po naših načrtih, bi se ta raziskava lahko začela v naslednjem tednu. In pričakujemo, da bi odgovore imeli že pred prvomajskimi prazniki, ker bi se upadalo z načrtovanim ali pa ja, načrtovanimi morda popuščeni z ukrepi. Hvala lepa. Vprašanje za vas. Dr. Petrovec ima tudi novinar Slovenske tiskovne agencije Peter Avsenik. Pozdravljeni. Zdaj ne vem, če sem preslišal. Morda samo to, koliko ljudi bo vključenih v to anketo, kakšne teste bo to uporabljali in katere ljudi natančno boste vključili. Hvala lepa. Po vrsti. Katere ljudi bomo vključili, je odvisno od tega, kakšen vzorec bo pripravil statistični urad in fakulteta za družbene vede. Potrebno se je zavedati, da potrebujemo reprezentativni vzorec populacije. Se pravi, moramo zajeti tako starostne skupine, kot moramo zajeti različne geografske enote. Potem, katere teste bomo uporabljali, sem že omenil. Vsakemu preiskovancu bo odvzet bris, se pravi, narejena bo molekularna preiskava za neposreden dokaz virusa v nosno-žrelnem prostoru. Se pravi, ugotovili bomo, ali je kdo od preiskovancev aktivno okužen. V vzorčku krvi, ki ga bomo odzeli bolnikom, pa bomo dokazali protitelesa. Se pravi, to je serološki test, o katerem je bilo že govora, vendar jih v Sloveniji zaenkrat ni bilo mogoče uporabljati, vsaj ne v kvaliteti, ki jo standard za to, da imamo verodostojne podatke, potrebuje. Doktor Petrovec. Ja, še številka, ki jo je gospod omenil, ja. Predvidevamo si seveda za čim višjo, vendar se je potrebno zavedati omejitve. Namreč ta preiskava bo potekala v celi Sloveniji, se pravi od Goričkega do Pirana, od vzhoda do zahoda in severa in juga, se pravi
ljudje bodo morali biti res na terenu in te preiskave fizično ni mogoče širiti in imeti v nekem dolgem časovnem obdobju, zato je ciljna številka, ki jo želimo in je seveda, jo bodo povedali statistiki, nekje med 1000 in 1500 preiskovanci. Seveda bo odvisno od tega, v kolikšni meri bodo ljudje pripravljeni sodelovati. V imenu novinarjev se vam zahvaljujem za vse odgovore. Zaenkrat nimamo več vprašanj. Hvala lepa. Najlepša hvala, profesor Petrovcu, oziroma obima gostoma se zahvaljujem za sodelovanje na novinarski konferenci in za vsa pojasnila. Naj obvestim še oziroma ponovim, da od danes velja odlok, s katerim nošenje rokavic v zaprtih javnih prostorih ni več obvezno. Ta zaščitni ukrep nadomešča obvezno razkuževanje rok, razkužila pa morajo zagotoviti ponudniki storitev. Ob omejitvi drugih omejevalnih ukrepov bo vlada odločala na jutrišnji seji, predvidoma. Sedaj sem tudi sam na voljo za morebitno vprašanje. Najlepša hvala. Najprej postavlja vprašanje novinarka Manca Turk, Pro Plus. Kako komentirate napoved, da bo ustavno sodišče začelo z razpravo o zakonitosti vladnega odloka, ki je gibanje Slovencev omejil na lastno občino, na podlagi katerih podatkov vlada ugotavlja, da je ukrep omejitve gibanja na lastno občino dejansko pripomogel k zmanjšanju števila okuženih. Pojavljajo se očitki, da če vlada sprosti gibanje na drugo občino za tiste Slovence, ki imajo v lasti vikende, da gre za kršitev 14. člena ustave, torej enakost pred zakonom. Kako to komentirate? Kot govorec vlade za COVID-19 ne morem komentirati nobene odločitve ustavnega sodišča. Ustavno sodišče bo začelo in končalo obravnavo, takrat, ko bo presodilo, da je to potrebno. Kar zadeva pa druge očitke, pa zagotovo velja, da je socialna distanca tisti pravi ukrep, ki nam omogoča, da zajezimo širjenje bolezni oziroma epidemije po Sloveniji. So pa seveda občine različno velike. Že večkrat sem povedal in nič nimam proti občanom Ljubljane in občankam Ljubljane, ampak v Ljubljani je največja koncentracija in zato veščet z veliko zaskrbljenostjo spremljamo prav dogajanje v Ljubljani in povečanje števila pozitivnih znotraj ljubljanske mestne občine. To je vse, kar vam imam povedati v tem trenutku. Povedal sem, da razmišljamo tudi o delni sprostitvi te zamejitve na meje lastne občine, zlasti, ko gre za tiste, ki imajo neodložljiva vzdrževalna dela na svojih drugih objektih, na vikendih, kjerkoli drugje po Sloveniji, ampak o tem vlada še vedno le razmišlja. Ničesar še ni odločila. Ali bi to lahko potencialno bila kršitev 14. člena ustave, o tem se nismo pogovarjali, poskušamo najti življenjske rešitve. Hvala lepa. Alena Salihoviča, novinarja Radija Ognjišče, zanima naslednje. Ko govorite o sproščanju omejitev, me zanima, ali bodo glede na dogajanje konec maja ali junija že dovoljeno praznovanje življenjskih obletnic, porok, spominov na pogrebe, ki so bili v minulih dneh ter ostalih dogodkov v širši družinski in krajevni sestavi. Dejstvo je, da so nekatere države že v teh dneh napovedale prepoved večjega zbiranja vsaj do sredine junija ali še več. Je kakšen načrt? In ali ste v minulih dneh razpravljali tudi o odprtju cerkva in drugih verskih objektov ter pod kakšnimi pogoji? Hvala lepa za vprašanje. Najprej bi opozoril, da sem, mislim, da ravno danes prebral tweet statističnega urada Republike Slovenije, ki govori o tem, koliko državljanov Republike Slovenije praznuje rojstni dan v aprilu. Kar veliko število ljudi je in statistični urad jim čestita ob njihovem osebnem prazniku, tudi jaz sem retvital ta tweet. Odločitev o tem, kaj pa bo mogoče junija,
pa bo temeljil prav na tej raziskavi, o kateri je ravno prej govoril profesor Petrovac. Če bomo to raziskavo opravili v mesecu aprilu, bomo res imeli prave podlage za to, da odločamo o tem, kako naprej. Uvodoma sem povedal, da nekatere države v Evropi še vedno niso dosegle vrhunca epidemije, ali smo ga mi dosegli ali ne, bomo presodili jutri, ko bo svetovalna skupina ministrstva za zdravje podala svoje mnenje in s tem morda omogočila politično odločitev vlade, da sprosti kak ukrep. Hvala lepa. Sledi vprašanje, ki ga zastavlja novinar Peter Avsenik, STA. Pozdravljeni, gospod Kacin. Samo eno vprašanje bi imel, in sicer kako komentirate napoved o ustanovitvi parlamentarne preiskave glede nabave zaščitne opreme oziroma ali sami ocenjujete, da je ta potekala dovolj transparentno? Hvala lepa. Hvala za vprašanje. Morda sem napačno obveščen. Jaz sem slišal samo za razmišljanje ene poslanske skupine, ne vem, ali to je napoved ali ni, ampak državni zbor je pri sprejemanju odločitev o tem, kaj bo delal, popolnoma samostojen in suveren, zato kot predstavnik vlade tega ne morem in ne smem komentirati. To so vsa vprašanja, ki so nam jih za to novinarsko konferenco pripravili slovenski novinarji. Zahvaljujem se vam za vse odgovore in vam želim še naprej miren in uspešen dan. In nasvidenje spet na naslednji tiskovni konferenci. Ostanite zdravi. Vsem gledalkam in gledalcem, pa tudi vsem novinarkam in novinarjem v studiu TV Slovenija se zahvaljujem za pozornost. Ostanite zdravi, skupaj bomo zmogli. O naslednji tiskovni konferenci vas obvestimo čez nekaj ur. Lahko pa povem, da bo na jutrišnji osrednji tiskovni konferenci ob 11. uri naš gost, minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, Janez Cigler Kralj. In tam bomo lahko naslovili problem, ki je za večino najbolj pereč, to pa je stanje v domovih starejših občanov. Hvala lepa in nasvidenje. Srečno. Srečno.